Hej, tukaj je Sabina in na vrsti je mesec februar. In februarja je tudi Valentinovo. Dan, ko naj bi dodatno dajali neko pozornost našim ljubljenim osebam, ampak po drugi strani pa jaz verjamem, da bi to pozornost in ljubezen lahko izkazovali vsak dan. Kaj pa vi mislite? Vseeno sem pripravila nekaj trajnostnih idej oziroma pozornosti, ki jih lahko namenite svojim ljubljenim osebam. Pa začnimo! Najraje dajem in prejemam taka darila, ki so uporabna in trajnostna. Ampak kot sem rekla, najboljše je to delati skozi celo leto. Ne samo takrat, ko je poseben praznik, recimo Valentinovo. Ampak vsem delim nekaj trajnostnih idej, ki jih lahko podarimo vsi, vsakemu. Meni osebno je najboljše, da nekam grem. Lahko je to dogodek, lahko je to pohod, lahko je to sprehod v bližnji okolici. In da nekdo nameni čas nam, oziroma mi namenimo čas naši ljubljeni osebi, je nekaj najbolj dragocenega. Kaj pa vi mislite? Našo ljubljeno osebo lahko presenetimo tudi tako, da jo povabimo na zajtrk, kosilo ali večerjo. Ni pa treba, da je to nekam, da gremo ven, ampak da ta obrok pripravimo kar sami doma. Lahko pripravimo zajtrk, recimo zajtrk presenečenja, pripravimo palačinke ali karkoli drugega. Lahko pripravimo kosilo ali večerjo in na tak način presenetimo našo ljubljeno osebo. Se vam zdi to darilo primerno ali ne? Lahko podarimo nekaj, kar damo iz rok. Torej, lahko so to rože, lahko so to lončnice, se pravi rože v loncih, lahko so to sadike ali celo semena. Jaz osebno imam najraje sadike in semena, ker na tak način podaljšam njihovo življenjsko dobo oziroma življenjsko dobo darila in hkrati je to še trajnostno, ker nekaj zasadimo. Podarimo lahko tudi glasbo. Ja, lahko napišemo pesem, lahko zaigramo kaj, lahko kaj zapojemo. Konec koncev je glasba res lepo darilo. In tukaj želim poudariti, da ni pomembno, da dajemo samo materialne stvari, oziroma bolj pomembne so tiste, kjer namenimo svoj čas, svojo energijo in svojo pozornost. Torej, da nekaj pripravimo, skuhamo, spečemo, karkoli, da gremo na sprehod. Lahko je to izlet presenečenja. In ta darila so dogodki, doživetja, ki si jih konec koncev bolje zapomnemo, kot pa tiste materialne stvari, kot smo jih dobili. Je pa res, da je za ta darila potrebno več časa in več energije. Torej, kaj imate vi raje? Za Valentinovo podarimo čas in energijo lahko tudi drugim osebam. Lahko so to drugi sorodniki, prijatelji, ker ko podarjamo svoj čas in svojo energijo, damo največ, ker čas je omejen in ta je najbolj vreden. Se strinjate? Vesela bom tudi vaših komentarjev in mnenj, kakšna so tista darila, ki jih radi podarjate, oziroma kakšne pozornosti radi namenite vašim ljubljenim osebam. Pa naj bo to za Valentinovo ali pa kar tako. Napišite spodaj, mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!